Kmečka skrinja, ki je bila že dalj časa deponirana v prostorih Mestnega muzeja Idrija, je bila lani na zimo prepeljana v mojo restauratorsko delavnico, kjer so se začeli restauratorski postopki. Kakor je v navadi konzervatorjev, restauratorjev, se najprej opravi temeljito fotodokumentacijo, vse splošno stanje, takratno stanje, pred posegi je potrebno dokumentirati. Kasneje se fotodokumentira tudi postopke vmes, med posegi in končno stanje. Po izvedeni fotodokumentaciji sem nekako najprej se lotil splošnega pregleda predmeta, detaljno fotografiral še poškodbe. Določene poškodbe so bile splošne poškodbe zaradi staranja, določene poškodbe so bile že avtorske poškodbe. Nekako na podlagi tega sem se mogel odločiti, v kakšni meri bom zadostil potrebam estetskega videza in zgodovinskega zapisa. Na podlagi teh odločitev opazovanj sem se lotil posegov. Najprej je bilo potrebno odstraniti star lak in nečistoče. Nečistoče so bile odstranjene s pomočjo Scotch-Brite gobic, splošnih gobic, Velleda gobic, nekaj tudi s pomočjo skalpela ob uporabi raznih topil in navadne vode, destilirane vode. Kasneje je sledilo odstranjevanje laku. Za lak lahko povem, da je bil dveh različnih sort, kar da misliti, da je bila skrinja vmes pred časom že na nek način popravljena in predelovana. Na stranicah skrinje je bil lak po vsej verjetnosti izvoren, bil je smolnati. Pokrov stranice je imel drugačne kemijsko sestavo laka, ta lak se ni odstranjeval s klasičnimi topili, kakor smolnati lak, ampak na čisto drugačen postopek s svalkanjem ob uporabi acetona in drugih topil. Na podlagi tega sklepam, da je bil lak akrilni in na podlagi tega te predpostavke sklepam, da je bila skrinja kasneje nekoliko zaščitena z lakom. Na skrinji so se bile prisotne poškodbe ožganin, to je tudi dalo misliti, da je bila nekako popravljena. Splošno stanje skrinje je bilo slabo, prisotne so bile splošne poškodbe, staranja in avtorske poškodbe. Na podlagi tega sem se odločil, da bom avtorske poškodbe zaradi splošnega videza samega predmeta nekoliko popravil, vendar avtentičnost je mogla zadostovati, je mogla biti izrazita, opazna, vidna, starost skrinje je mogla biti opažena. Med avtorske poškodbe so sodili razne lomi rogličnih vezi. Najprej sem se lotil popravila tega. Sledilo je popravilo poškodb, ki so nastale zaradi glodavcev in lesnih insektov. Tu je bilo precej dela. Zelo slab je bil spoj dna s hrbtom skrinje. Tam je bilo precej območij poškodovanih, kajti miši so preglodale v skrinjo zaradi žita. Pri teh poškodbah se je šlo za ustavitve lesnih ustavkov. Ustavljeni so bili z postopkom lepljenja. Na isti način so bile sanirane poškodbe lesnih insektov. Ko je bilo vse to nekako, po domače povedano, poflikano, je sledilo brušenje, izravnavanje, niveliranje z osnovnim materialom ter patiniranje, luženje in izdelava nekega končnega oljnega nanosa videza te površine na novo dodanih elementov. Temu je sledilo kitanje manjših poškodb,
in na to retuša. Pred izvedbo končne retuše se po naši etiki predmet predhodno lakira, s tem se loči izvorne plasti barvnih nanosov od dodanega, se pravi, pred retušo sem izvedel lakiranje in na to sem se lotil retuše. Retuša je barvno dopolnitev manjkajočega. Na predmetu je bilo nekje v polih poslikanih precej manjkajočega, najbolj poškodovana, lahko rečem, da je bil pokrov skrinje. Na pokrovu skrinje je rekonstrukcija delna, saj ni zadosti podatkov, da bi opravil celotno rekonstrukcijo, ne smem pa delati nekako na podlagi predpostavk, ker bi bilo to že moje avtorsko delo.